Hoi hoi, lepo zdravo Minecraft 3 in Minecrafterke. Tole je nadaljevanje, oziroma... O, ja. Kako malo je ljudi na manziju, ampak je jutro še 10 ura. Tako da ja, če ima kdo zjutraj caj, bi lahko manzij kaj posneli. Tole je e-igre.si server, ampak... V updater so. Gremo mi pogledat na tole, ker sem slišal in sem že videl, da so zgrifali tisto join server. Za Zildcraft, kot veste, v drugi epizodi sem rekel, da bom dal to enim tistemu, ki bo hotel nadaljevati, ampak je bilo zgrifano, ker regije so postale nezavarovane. O, tle so še dodatno pa zgrifali. Ali pa ne, ne vem. In ja, pol je folk prišel sem, je videl in je vse vzel. Tako da zdaj ni več nič surovin, oziroma kamni s časov. Ja. Vse živali so pobili, pa tele nedrvorte pobrali. Tako da ja. Nič od nič ni več tle. Tako da mi je žal za vse one, ki ste bili žrtve tega. Tako da najbrž ne bo noben več to igral. Ja, jajca sem še pobral, ker sem videl, niso vsega pobrali v skrinjah, pa sem pa jajca za vsak slučaj. Če bo kdo hotel, mu lahko dam tole, pa začne na novo, bo imel hrano, bo imel vse. Ampak, ja. Je bolj težko, bolj težko. Tako da ja, gremo mi raje nazaj na tisti svoj server. Na e-igre.si, zasebni server. 0.01. Evo nas! Smo v storageu, imam še speed potion na sebi. Tole je moj storage room. Kot vidite, imamo brewing pošte, zato ker smo bili v nedru kot ekipa in sem naredil pol brewing pošte 8. Vmes, v sredini je pa voda, to je tak dober trik, mi je kar všeč. Tako da, če hočete narediti potion, rabite empty glass bottle. Pol z empty glass bottle kliknete tukaj, da napolnite ga z vodo, ga date tukaj noter. Žik, date 3 vode, date nether wart tukaj gor, dobite Awkward potion in to je pol baza za vse druge potione. Ja. No, česti tukaj so večinoma prazni. Samo tele mislim, da so tale ima neki. Vsi so neurejeni. Pa zombi me straši. Sem ga že iskal, pa ga ne najdem. Tako da. Neurejeni. Tukaj je moje bogastvo. Oziroma, ne vem, zakaj to štejem kot bogastvo, ampak. Ja. Začel sem pa tudi uporabljati Sigtač pri majnju, ker več ora lahko poberete, s sabo vzamete, če imate Sigtač. Pa tale kamen ves tukaj, ki je bil v 3 skrinjah. Spekel sem 2 polni skrinji, pa še malo tukaj, ga je pa še ostalo. Preostanek, ki se mi ga ni dalo. Glejte, koliko je tle kola. Yes. Zdaj lahko iz tega narediš kakšno dobre vzorce, pa tepih, pa ne vem. Isto je z redstone-om. Tako lepo zgleda, se mi zdi. Če ta dva kombiniraš. Primer, če bi imel tale zdaj nekaj se svetli. Narobe. Se kar cool. To bi bilo lahko, ja. Nekam postavil kakšno industrijsko zgradbo,
Încă vom eu. Furnisher, ok. Furnace room. Se numește unii industrial craft, tot da. Bobol mautica. Ja, to je moj story room, kot sem rekel. Tako da gremo vam razkazati, kaj ful veliko sem naredil, odkar sem snemal. Nisem hotel snemati pa z razloga, ker ja, zdaj sem naredil ene 3-4 Minecraft videe, enega za drugim, in sem hotel raje še kaj drugega narediti, preden bi spet uploadal Minecraft. Tako da Call of Duty 4 je zdaj že zunaj in isto lahko tudi pogledate. Zdaj lahko spet delam Minecraft videe, yes. In ja, gremo razkazati še ostale stvari. Ojoj, kaj pa to? Potion sem spil. Tule, tukaj se pa imenuje Mount Coal, odlagališče oglja. Ker Mojang ve, da sem jaz velik uničevalec okolja. Ker veliko kuram in tega mi je z ladjami tukaj propelo, ne boste verjeli. Ladje so prišle in so stovarile v skol tukaj. Tako da zdaj imam tukaj preveč sene. Tukaj ene 10 stekov, mogoče celo še več oglja, ker nisem imel placa, oziroma sem imel placa, se ste videli, ampak za foro sem naredil tole, če bo kdo prišel. Bo videl, koliko sem bogat. No, tukaj so še ostale farme. Mislim, da končali smo pri kaktus farmi. O, je delujoča, tako da, dobro. Imam že kar nekaj kaktusov. In, še en je tukaj. Penot! Kaj je za to? En mi je zagr... What sorcery is this? What sorcery is this? En mi je grifov že. Tudi nisem jaz naredil, ali sem mogoče. I would feel very silly. Zdaj moram ven. Oh, skok. Tako, če se ob zidu premikate, hitreje skačete. Au, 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 au. Yes. Ok, to je novo. Tale Netherboard farma, ampak je bolj ko ne še v razvojni fazi, ker jo moram še, ja, zdaj sem sem dimenzije, diagonale sem potegnil, tako da vem, kam je treba. Nisem imel soul sanda, da bi jo dokončal, ampak za dimenzije je. Razdeljena je pa v štirih čankih, torej na štiri dele razdeljena, tale del je v enem čanku. Tale del v drugem, tretjem, četrtem. To pa narejeno iz enega razloga in sicer, da je farma bolj efektivna. Če niste vedeli, si lahko preberete o čankih. Jaz tudi ne vem vseh detajlov, ampak v enem tutorialu sem videl, da farme je najbolj graditi, če so razdeljene v čim več čankih. Tale je očitno. Ja, kako pa vedete, kaj je chunk? Zdaj F3 pritisnete, X, 0 in Z, 0 je križišče štirih chunkov, če bi bilo to X, 0 in Y in Z, 0, bi bil tale kvadratek chunk, tale, tale in tale. Vse štiri bi bili različni chunki, če se bi premaknili 16 blokov potem v tej smeri in bi bil to X, 16, bi bilo spet le meja do naslednjega čanka. Torej, čank je 16x16 blokov velik. In potem te čanki, ne vem, narekujejo, kako se bloki update-ajo ali kaj. Nekje v tem stilu. In če imate čim več, če imate farm razdeljeno v enake dele, v čim večjih čankih, se vam bo farma hitreje updatala in bo hitreje stvari rasle v njej. In to sem pa jaz naredil z Netherworld farmo. Potem pa še nekaj. Upam, da ja. Kot vidite, travca raste. Travca. Sem zasadil, travnike naredil in pa zagnojil z tem bone mealom. Tako da rožice rastejo. In vodnjake sem naredil. In iz enega razloga. In sicer strma kolega moj na
serverju igra tudi, je rekel, da je znam ful dobro narest, da je zelo vse efektivno, ampak lepo ne znam narest. Tako da ja, jaz sem začel pa nekaj ustvarjati in ja, pri njem je zdaj ful grdo. Pri njemu je grš, kot pri meni, pa se pa meni nekaj pritožuje. Tako, vodnjake sem naredil, potko, pa travnike. Tako da malo lepše. In tale grad bom mogel še zmer ne vem, kako bi kako bi vstavil noter lepis ali pa gold bloke. Ful ven pade pol. Na kornerih sem naredil tele smooth stone, ker se mi zdi cool. Tako, pa na, ja. Zdaj tu je vhod v palačo, tukaj je soba, pa soba, tako da corner spet. Smooth sandstone. In tle stopnice za gor, kjer ni še nič. Pod stopnicah je s furnacy, ki jih, sem jih tudi že uporabil vse naenkrat. Ko sem kamen pekel, tist, ko sem vam pokazal, tukaj ni še nič, ampak ne vem, bo kakšen armor, oprema ful dobra. Tle gor pa spim. Tako da, tle je še vse neurejeno. Potem so bile še ene stopnice za dol. Te so pa zdaj v strip mine operations. Na stenah, v hodniku, v stopnišču, so pa teli vzorci, vsaki 14 blokov navzdol. Tako da ne bo preveč dolgočasno, kot v šteku. Kaj moram velikra teč, še minuto 20 moram speed potion. Za temi vzorci, to so vse stopnice. 1, 2, 3, 4 bloke sem tle uničil. In sem s stopnicami naredil tale vzorce. Vse si lahko predstavljate, tule je stopnica. Se vidite, kako zgleda. Narobe obrnjena, prav obrnjena, prav obrnjena in narobe obrnjena. Gremo tečti. Yes. In vsake 14 blokov je tole. Zadej voda teče, tako da je soundtrack, oziroma je zvok vode, ki je pomirjajoč. Oziroma lahko tudi moteč za nekatere posameznike. Evo ga, tukaj zdaj z lesa. In smo v mining operations. Torej, strip mining se tukaj izvaja. Kaj je strip mining? Strip mining je vrsta kopanja, da preverite v enem, oziroma v petih, v tem primeru, jaz imam pet nivojev, kjer jih preverim vse bloke, levo in desno, gor pa dol tudi. In sem zihar, da nisem nobenega diamanta spustil. Zdaj, vsak tale row je, ne vem koliko, ene 200 blokov, 300 blokov, dolg. Vmes je pa dva, prostor za dva. Prostor dveh blokov. In tale zid tukaj sem preveril s tem rovom, tale zid tukaj sem preveril s tem in tako naprej, vse naprej, naprej, naprej. To je nivo, koliko je ta nivo? 9, tist gor je pa 12, torej za 3 več. In je zamaknen. Tisti zgor so zamakneni v desno za eno. No, na tak način, če kopljete, boste preverili velik blokov. Pa še efektivno je. Nekateri strip minajo, da spustijo 3 bloke tukaj. Ker njihov argument je, da če boste najdel, ne vem, diamante tukaj v tem zidu, bojo zihar še, ne vem, še eni diamanti tukaj zadej, tako da. Ali pa če so diamanti v sredini, boste zihar najdli še enega v zidu, enem od teh dveh zidov. Ampak se mi je že zgodilo velikrat, da sem najdel diamante, kjer so samo v enem bloku. Ali pa jih tako postavljeni, da jih ne bi videl, če ne bi tako minil, kakor jaz minim. Yes, to je še en spawner. In, eno, to je strip mining. Upam, da sem vam pokazal vse, kar je bilo za pokazati. Zdaj, v prejšnji epizodi sem rekel, da bomo chicken farma naredili eno tako kompaktno in to bomo tudi zdaj naredili.
prime sposrovine in se vidimo na Chicken Farmi. Evo, kurja farma bo tukaj, izbral sem si plac, ampak ja, boste cel cajt grejenje poslušali prašičke. Mesto zmanjšal. Tako, kako se farma začne? Začne se, da zberete lokacijo in potem... ne bo velika. Velika je, mislim, da 5x5, nekaj tazga, mogoče malo več. Ampak, ja, gradil jo bom iz tega stona, čeprav. Mogoče, no da vidimo, tole bom naredil. No, bomo jo iz teh stone brikov naredili. Tako, zdaj jaz imam v mislih narediti... ne vem, koliko visoko mora biti. Mislim, da je vseeno. Koliko je to? 3. Ja. Tako, najprej morate imeti nek kontejner, v katerem boste imeli vse kure, ker vam bojo pobegane. Tole ni najbolj humana, human dizajn grajenja farme, ker kure so zaprte v temnem prostoru, ampak je dokaj efektivna. Imate lahko neskončno kur noter, samo ne jih imeti preveč, ker vam bo zagličalo server, kakšnih, ne vem, 30 je dosti, tako kakor imam jaz kravec, je že preveč. Ker če imate kure v vodi, potem veliko teh delcev deluje, ker voda skozi šprica, kure skačejo, pa plavajo, pa skozi plopotajo z... manj tega memorija požre, če imate kure na suhem. Tako da, izogibajte se tem dizajnu, če vam server lega preveč. Jaz moram še najprej ugotoviti, koliko naj bi bila širina tega. Tako pa, nimam workbencha, imam tam nekje. Tle ga bom naredil, da bo bližji. Ok, noč pada, ni problema. Bomo pa čez noč delali. Upam, da ne bo pretemno za video. Ampak ja, znak sem naredil, ker ga bom postavil tukaj. Saj ste že videli manipulacijo vode, kako deluje. Znak vstavi vodo. Tako, imam jaz vode, kaj imam. Bom jaz to do konca zagradil najprej. Da ne uide voda, kaj pa nekaj vnič. Se mi ne da popravljati, evo ga. Tako, voda bo šla zdaj tam noter. Tako, zdaj za vsak korner to naredite in imate... a ja, se imam. Lahko naredim... pa tukaj je tudi voda. Ja, stopnice delam. Da gor pridem. Evo ga. Zdaj kurja farmo se tako naredi, tole, pa tole, ok, še enkrat, na nasprotne konce, postavimo, tako, to že, ja, na tem principu, potem kure bojo tukaj noter. In kure ne morejo se potapljati, bojo tako na površju skozi skakale, ampak jajca njihova bojo popala dol tukaj. Tale znak bo ustavil vodo, da ne teče in uniči ostalih stvari. Tukaj pa lepo zagradimo, lahko pustite odprto, da če nočete, da so kure v temi. Ampak mora biti vsaj, ne vem koliko visoko, da kure ven naskočijo, mislim, da vsaj tako. Jaz bom tako pustil. Tako,
kure zihar ne more ven. Potem rabite kakšen zid, da bote jajca not metale. Tako. Če gor prideš, pa jajca not mečeš. Ja, bo dober. Ene stopnice. Pa lojtra gor. Moram s svojim silvetačem to podrti, ker nimam drugih pickaxov. Okej, kaj je to? Kaj je to? Nač. Evo kurja farma, to je vaša kurja farma. Sem še stopnic par naredim. 4. Ne vem, če bo dosti. Tukaj gor gre ena. Oziroma. Ne vem kako. Ne. In... bom še jajca not zmetil, da bote videli, kako to gre. Evo ga, tisto je not pal, tista stopnica, ki sem jo prej porušil, not pala in je ven prišla. Tako da farma deluje. Da vidimo zdaj, zmetil par stvari noter. Jup, dela. To poberem, pa naredim še stopnice, kjer bom gor šel. Like this. Ja, pa še tukaj. Pa še dve rabim. Nič za to. Tukaj. Tukaj in tukaj. Lahko gor pridem. Imam jajca. Bow. Flame imam. Čeprav en boljši bow. Imam tudi power punch. Power 4 punch 1. Boljši za PvP. Pa za več damage naredi. Tako zdaj tle gor pridete. Če imate jajca, jih zmečete v tale zid. Dokaj se kure ne naredijo. Kura, ne, naredi se kura. Yes, to. Lepo, 4 kure imam. 5, 6, 7. 7. O, 7. 7 kur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jej. Uspešno narejena farma. Tako, kakor vidite, kure ne morejo dol. Ker skozi plavajo, ampak mehurčke prozvajajo, krila plopotajo. Tako da je farma aktivna je. Jajca bodo tukaj dol pala, ko bodo kure zrele. In ta jajca pa lahko spet vržete tukaj gor, če hočete še več kur. Jej! Tako! Ne vem, koliko je cajt, ker nisem gledal na uro. Ampak, ja, to bi bila lahko epizoda za danes. Ja, to je bilo vse za danes, upam, da je bilo poučno in da ni bilo preveč dolgočasno. Naslednja epizoda mislim, da bo bolj zabavna, ker bomo šli v nether. Rabim nether stvari, ali pa ne vem, mislim, da bi mogel... model! Točno glavo me je zadeval. Ja, pa meč imam dober. Smite, 4, knockback 2. S kje je pa prišel? S tle noter. Yes. Tako, to je bilo to vse za danes. Ja, pa mislil sem reči, če bi počakal na tisti update, kjer bo kvorc v nedru. Ker bom kvorca tudi rabil, očitno. Tako da, če grem zdaj v nedr, mi bo generiral old stuff. Ali mislim, da je to že. 1.4.7 Minecraft. Tako. Bom še preveril in če je kvorc v nedru, gremo v nedr naslednjo epizodo. Hvala za ogled in nasvidenje do naslednjič.